Potniki bodo hitreje in enostavneje prestopali mejo. Hrvaški policisti se bodo namreč pridružili slovenskim, tako da se bodo ustavili le enkrat. To za potnike na mejnih prehodih pomeni ugodnejšo obravnavo, predvsem zaradi boljše pretočnosti prometa, saj se bojo na tak način ustavili le enkrat. V preteklem času so to morali opraviti 4-krat. Carino namreč z mejnih prehodov umikajo, državljani Hrvaške pa ne bodo več podvrženi temeljiti, ampak le še temeljni mejni kontroli. Kar pomeni, da bo dovoljen njihov prehod čez državno mejo zgolj za osebno izkaznico in se ne bodo več preverili dodatni pogoji za vstop. Še vedno pa ostaja šengenska meja. To pomeni, da način prehajanja državne meje za vse ostale ostaja popolnoma enak. Ne zaradi vstopa Hrvaške v EU, ampak zaradi začetka poletne turistične sezone bo gneča na mejnih prehodih ta konec tedna večja. Policisti pozivajo k strpnosti in skrbi za varnost. Nepridipravi so namreč v zadnjem času dejavni predvsem na počivališčih. Kar nekaj dogodkov smo obravnavali, ko so neznani storilci izkoristili nepazljivost lastnikov vozil in so protipravno vstopali v njihovo vozilo in jim odtujevali predmete. Policisti svetujejo, da vrednejših predmetov ne puščamo na vidnih mestih, vozila pa zaklepamo, da se načrtovana prijetna dopustniška zgodba ne bi sprevrgla v povsem drugačno.